Danes sem hotel govoriti o treh stvarih. Danes je en tak deževen dan in tudi glede dela bo ful podobno. Prvo tu pisarna, potem kosilo, potem na Pop TV, nazaj verjetno sem, brainstormingi, pisanje, dogovarjanje, telefonski klici. V glavnem, nič kaj posebnega se ne dogaja, kar bi bilo zanimivo za vas. Ampak to ne pomeni, da je to kaj manj naporno. Včasih je tak delovni dan še bolj naporn, ko, ne vem, da cel dan laufaš okrog. In tako obdobje zdaj traja že kar en cajt. Te tri stvari so osnova. Prva stvar, spanje. Moraš dost spati. Sliši se preprosto, ampak ponavadi to ne naredim. In če hočem normalno funkcionirati, brez da me že ob 11 zmanjkuje, je potrebno, jaz moram spati tam nekje 7 ur pa pol do 8. Glede spanca mi zdaj pomaga tale zapestnica, ta je Jabon. In tu mi potem kaže, koliko sem spal, ne? Recimo včeraj sem spal 7 ur pa 23 minut, to je 92% od toliko bi mogel, se pravi 8 ur. Trdnega spanca sem imel samo 21 minut, REM, se pravi sanjanje, sem imel 2 ure 22, največ imam pa tega rahlega spanca in to je 4 ure 39. Moraš pa nositi to zapestnico tudi po noči, tako da ni tak. Druga zadeva je hrana. Ful je treba paziti, ko poješ. Če ješ sranje, se boš počutil podobno. Kdaj ješ, pa kolikrat na dan ješ, ne? In seveda, kaj ješ. Obe dve stvari ful pomembne. Meni je ful fajn, da jem eni 4-krat, 5-krat na dan, ampak to ti ne rata vedno. In meni osebno zdaj ful pomaga, da vržem ven čim več ogljikovih hidratov. Sploh teh, se pravi, kruh, krompir, potem testenin ne jem, že zelo kar tak. Če že to ven vržem, se že 5-krat boljš počutim. Ampak to ne pomeni, da nimam tega rad, to imam ful rad. In itek se pregrešiš, ne? Itek se pregrešiš. Ampak če se manj pregrešiš, boljš lahko funkcioniraš, več lahko narediš. Tretja zadeva, rekreacija. Rekreacija je isto nujno potrebna. Ne gre, ne moreš brez. Zdaj, moja rekreacija je včasih bila veliko boljša. Veliko sem laufal, zdaj pa ne laufam več toliko. Oziroma, zdaj pa sploh ne laufam. Če je lepo vreme, grem zjutru hoditi, pa naredim neke vaje, imam tako eno jutreno rutino, ampak to vsaki dan spet ne gre. Včasih se ti mudi v pisarno, včasih je slabo vreme. Danes, na primer, je slabo vreme in sem te vaje spustil. Malo sem se doma raztegnil, ampak to je pa tudi vse. In glede tega mi isto pomaga. Včeraj sem naredil 95% zahtevanih korakov. Zahtevanih, to je priporočilo Svetovne zdravstvene organizacije, da moraš narediti 10.000 korakov. Jaz sem jih naredil 9.550, v mesti lepo kaže, koliko še moraš narediti. Tako da ja, treba ful paziti na te tri stvari. Spanje, hrana, rekreacija. Če imate više kak predlog, vi kar povedite.